Kolumbijo pri odpravljanju težav z odpadno embalažo računa na pomoč države. EC je doniral 150 tisoč zaščitnih mask, za katere je namenil dobrih 100 tisoč evrov. V največjem nakupovalnem središču na Celjskem na voljo domači produkti lokalnih ponudnikov. Celjski nogometaši se želijo čim prej vrniti na igrišče. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. V komunalnih podjetjih, ki se ukvarjajo z zbiranjem in odvozom odpadkov, že nekaj časa opozarjajo na težave z odpadno embalažo. Slednje namreč družbe za ravnanje z odpadno embalažo ne prevzemajo v celoti, zato se v skladiščih zbirnih centrov preostala embalaža kopiči. Skupaj naj bi je bilo že več kot 16 tisoč ton. V celjskem Simbiju pri reševanju nastale situacije računajo na pomoč države. Komunalna podjetja so že pred časom državo oziroma Ministrstvo za okolje pozvala k sprejetju ustreznega zakona, ki bi na novo uredil področje odpadne embalaže, a ta zaenkrat še ni ugledal luč sveta. Problem je star v državi Sloveniji. Dejstvo je, da smo imeli pred 2 leti interventni zakon, ki je začasno reševal sistem, ko družbe za ravnanje z odpadno embalažo, tako imenovani drojeti, niso pobirali embalaže, ki bi jo seveda morali. No, med tem časom bi bila država morala poskrbeti za sistemsko zakonodajo. Žal prejšnja vlada oziroma prejšnji minister tega ni uredil, imel je časa leto pa pol. Z novim letom so bile odpravljene okoljevarstvene odločbe, ki so jih izdali tem družbam, da bi to seveda morale početi. Izvajalci javne komunalne službe zbiranja odpadkov morajo po zakonu vso odpadno embalažo brezplačno oddati posebnim družbam, ki se ukvarjajo z ravnanjem z odpadno embalažo. A te prevzemajo le toliko embalaže, kolikor jo dobijo plačane. Po izračunih, ki jim je pritrdilo tudi računsko sodišče, je to manj kot polovica vse odpadne embalaže. Rešitev je predvsem v tem, da država sistemsko uredi to področje, kar pomeni popolno podaljšano odgovornost proizvajalcev, tih, ki dajo embalažo, se pravi, na trg. To je pač nujno, kar mora narediti. Začasno je pač rešitev ta, da ker družbe tega nočejo odpeljati, ker pravijo, da niso za to dovolj dobile denarja, komunale niso dolžne tega napraviti, kar pomeni, da če država sistemsko tega ni rešila, je prav, da plača to iz proračuna ali pa to, kar je zdaj predlog v uredbi, da dvigne dajatev proizvajalcem in uvoznikom, da potem skozi ta vir se pravi tudi potem reši zadeve, bom rekel, neurejenega trga z embalažo, da se enostavno skladišča spraznijo in da se zadeve pospravijo. Na ministrstvu so sicer v odzivu postregli s podatki, da naj bi bilo plačano ravnanje z vsaj 90% odpadne embalaže, saj računsko sodišče naj ne bi imelo vseh podatkov za izračun. A ker se embalaža kopiči in zbirni centri temu niso namenjeni, komunalna podjetja opozarjajo na možnost ekološke katastrofe. To postaja ogromen okoljski problem, predvsem v času, ko prihajamo v toplejše dneve. Veste, da je velika problem tudi požarne ogroženosti, marsikje je že hudo zagorelo v Sloveniji. Zato sem preko državnega sveta v sodelovanju z Zbornico komunalnega gospodarstva in GIS Sloceros vložil zakon, interventni zakon, ki bi naj pospravo to embalažo, se pravi, da država začasno, dokler se pravi sistemski zakon ne sprejme, za to poskrbi. Me pa veseli, da se je zdaj novi minister oziroma zdaj ministrstvo odzvalo po tem, ko je bil zakon vložen in je pripravilo eno uredbo, katero moram reči, da pozdravljam, lahko mogoče prehiti tudi ta zakon, kar pomeni, da bi jo lahko vlada do konca tega meseca tudi sprejela in hitreje začela reševati ta problem, ki je v Sloveniji v tem trenutku zelo akuten.
Dobavitelj električne energije ECE je 23 zdravstvenim ustanovam po Sloveniji zagotovil več kot 150 tisoč trislojnih kirurških zaščitnih mask. Gre za največjo donacijo v zgodovini podjetja, ki je vredna več kot 100 tisoč evrov. Maske so preverjene kakovosti, opremljene s certifikatom ustreznosti, prve pošiljke pa so že predali izbranim zdravstvenim zavodom. Zaznali smo to stisko, ki se dogaja v okolju, v katerem delujemo in do katerega želimo pač tudi družbeno odgovorno nastopati. Odločili smo se, da posebej zato, ker je velika kriza bila z nabavo teh mask in ker smo to možnost imeli, da doniramo te, in to 150 tisoč za zdravstvene ustanove, ki to v tem trenutku gotovo najbolj potrebujejo, ker skrbijo za bolnike v tem okolju in so najbolj izpostavljeni. Odločili smo se za 23 ustanov, ki smo jih pač izbrali po ključu, predvsem glede na področje, kjer najbolj delujemo, to je področje naših matičnih družb Elektracel in Elektra Gorenjska. Sicer pa so v podjetju, ki ima z dobrimi 17 odstotki drugi največji tržni delež na trgu električne energije v Sloveniji, v času pandemije z novim koronavirusom morali nekoliko prilagoditi delo v podjetju. Ja, naše delo je v veliki meri takšno, da se ga da upravljati tudi na daljavo od doma, torej smo vsem tistim, kjer je bilo možno, to delo tudi omogočili za tiste, ki tega nismo mogli, smo pač organizirali delo v varnem okolju pisarnah, tako da se v nobeni ne nahaja več kot ena oseba. Tako imenovana korona kriza zaenkrat tudi ne vpliva na stik s kupci. Trenutno so pač informacijske pisarne zaprte, komuniciramo preko spleta, elektronske pošte, klicnega centra in tako naprej, tako da poteka bolj ali manj delo nemoteno. Naši kupci zaenkrat ne kažejo kakršnihkoli pritožb oziroma ne izražajo pritožb na ta račun in smo pač tudi veseli in se jim te priložnosti zahvaljujemo, da so razumevajoči. V podjetju EC so poleg donacije zaščitnih mask za gospodinstva pripravili tudi ugodni ponudbi električne energije in zemeljskega plina pod skupnim nazivom Skupaj zmoremo. Nekatere celjske izobraževalne ustanove ter nekaj podjetij iz Celjskega je celjskim osnovnošolcem iz socialno ogroženih družin doniralo ustrezno računalniško opremo in jim na ta način omogočilo učenje na daljavo. Solidarnost so pokazale tudi številne družine iz mestne občine Celje, ki so sošolcem svojih otrok podarile računalnike, ki jih doma ne potrebujejo več. Celjske osnovne šole skupaj z mestno občino Celje otrokom, ki nimajo ustrezne računalniške opreme za izobraževanje na daljavo, pomagajo na različne načine. Računalnike so donirali zavodi in podjetja, odzvali pa smo se tudi pozivu Zavoda za šolstvo. Še posebej nas je ganila solidarnost družin. Nekateri starši so namreč sošolkam in sošolcem svojih otrok podarili računalnike, ki jih ne potrebujejo več. Hvala vsem občanom, zavodom in podjetjem, ki so v teh težkih časih izkazali veliko mero sočutja in solidarnosti in tako otrokom omogočili pouk na daljavo. To so naši junaki. Bližajo se velikonočni prazniki, ki pa bodo letos nekoliko drugačni kot prejšnja leta. Kljub vsemu bodo ponekod še vedno na voljo domače velikonočne dobrote lokalnih ponudnikov. Vse do sobote jih na velikonočni tržnici ponujajo tudi v celjskem City centru. Bližajo se velikonočni prazniki in letos bodo nekoliko drugačni, kot smo jih bili vajeni. A razne dobrote domačih lokalnih ponudnikov z Celjskega so na voljo in vse do sobote, 11. aprila, jih ponudniki ponujajo na City centrovi velikonočni tržnici, ki je odprta med 8 in 16 uro. In kaj vse najdemo na nakupovalni ulici pred blagajnami prodajalne Mega Market Interšpar? Ponujamo kruh, lepe jajčke, moka, kakšne stvari, pa skuto domačo, ne, ker je naše osnovno živilo. Ponujamo vse velikonočne dobrote, šunke, klobase, nekaj suhih zadev, tako da vabljeni. Mesnate izdelke, domače klobase za kuhat, pa potice. Naša firma no, kmetija se imenuje Črni Dragulj, kar sama beseda pove, da dosti delamo z sadjem in seveda z aronijo. Aronija nam je ta glavni produkt. Imamo sami svoje plantaže, ki imamo okoli 3000 sadik, jih pol predelamo tudi sami v razne sokove. Vino imamo, likerje in žganje, marmelade in seveda tudi čaj. Tule imamo zdaj potice,
orehove, potratne, skutinovo, pehtranovo, flancate, tudi kolače imamo orehove. Imamo tudi, smo dobili certifikat za orehovo potico, najboljšo potico. Da obisk velikonočne tržnice in nakupovanje potekata varno in skladno s preventivnimi ukrepi, skrbijo redarji. Poskrbljeno je tudi za razkuževanje rok. Obvezna je uporaba zaščitnih mask in rokavic. Za vse obiskovalce City centra pa so pri vhodih v nakupovalno središče na voljo tudi razkužila. So pa v tem našem največjem nakupovalnem središču v teh kriznih časih poskrbeli še za reševanje enega izziva. Vsak dan lahko namreč vsi tisti, ki ste vpeti v šolanje na domu, pa si ne morete natisniti šolskega gradiva, lahko pišete na mail naslov, pošljete gradivo in pridete naslednji dan po 11. uri ter z mize, ki je postavljena pri informacijah, prevzamete gradivo. Tako za prevzem gradiva, kot tudi za velikonočne nakupe, pa se le dobro časovno organizirajte, saj bodo vrata City centra 12. in 13. aprila zaradi velikonočnih praznikov zaprta. Slovensko nogometno državno prvenstvo je bilo prekinjeno 8. marca, ko so nogometaši odigrali tekme 25. kroga. Celjani so se s takratno visoko zmago spet proti nič v Kranju povzpeli na drugo mesto prvenstvene lestvice. Od takrat so, tako kot vsi ostali slovenski klubi, na prisilnem počitku. Moram reči, da nogometaši so dobili svoje navodila preko državnih omrežij, se pravi preko Zuma, preko teh stvareh so v kontaktu vsakodnevno, izvajajo program, kjer pač jim je dala stroka, tako da kar se tega tiče ni nobenega problema, kar se pa tiče samega funkcioniranja v klubu, pa moram reči, da se res držimo teh navodil vlade oziroma NIJZ-ja, da se probamo čim bolj distancirati eno drugega in vsak svoj posel oziroma stvari delamo iz vsak svoje pisarne, tako da smo zelo imeli zelo pestro licenciranje, ki je bilo potrebno oddati do 31.3. Sedaj se je začel razpis za mestno občino, tako da moram reči, da je kar v pisarna kar zelo pestro oziroma dovolj dela za vse nas, ki pač delamo te stvari. Nekateri klubi v tujini so pred dnevi že začeli z vadbo v manjših skupinah. Da bi bilo potrebno čim prej končati izolacijo in začeti s treningi na prostem, menijo tudi pri celjskem prvoligašu. Vemo, kaj pomeni predolga pauza za športnike. Tu bi se sigurno 100% strinjal z našim trenerjem oziroma tudi vidimo v Nemčiji, kako so klubi začeli trenirati oziroma vaditi po teh manjših skupinah. Zdaj prvo, kar je moramo zadovoljiti same odloke, ki jih je priporočila oziroma ki jih je dala vlada Slovenije. Definitivno pa se sigurno pogovarjamo, kaj je najbolj optimalno v tem trenutku, tako da smo pripravljeni na vse oziroma veliko se pogovarjamo, stroka med seboj, z igralci in takoj, ko bo kakšnakoli možnost, da to stvar oziroma da se kaj drugače, ko trenirajo kot zdaj, bomo tudi igralcem sporočili. V celjskem klubu so prepričani, da se bo letošnje državno prvenstvo nadaljevalo in zaključilo na igrišču in ne za zeleno mizo. Zdaj kakve uradne informacije nimam, lahko povem svoje mnenje. Jaz mislim, da se bo prvenstvo nadaljevalo, takoj ko bojo pogoji izpolnjeni za nadaljevanje prvenstva, tako da definitivno mi v klubu se pripravljamo, kot da prvenstvo bo. Zdaj terminsko je zelo težko govoriti oziroma povedati karkoli, zdaj malo tako, kot se pogovarjamo, bi bila neka opcija oziroma vsi bi bili zelo veseli, če bi se bila varianta, da bi se začeli sredina maja. Tako da bomo videli, kakve napotke nam bo dala nogometna zveza in potem se bomo mi tudi v klubu prilagodili na to situacijo. V nogometnem klubu Celje zaenkrat niso znižali plač igralcem, trenerjem in zaposlenim. Moram reči, da zaenkrat še nič, sicer niti nisem jaz pravi naslov, da bi dal te informacije, ampak kakšno so moje zaenkrat, bom rekel, da je situacija takšna, kakršna je bila pred izbruhom krize. Sebastian Gobec je v celjskem prvoligašu odigral 488 tekem. Športu je zapisan vse življenje,
a česar podobnega, ko doživljamo v zadnjih tednih, ne pomni. Moram reči, da je to nekaj novega za vse nas, ki smo dolga leta v športu. Udarilo nas je tako reko čez noč. Čez noč smo se mogli prilagoditi na neke stvari, ki prej nam niso bile niti v sanjah poznane oziroma si nismo predstavljali, da se lahko kaj takšnega zgodi, ampak zgodilo se je, neka izkušnja za naprej. Tisko se bo boljše prilagodil, tisko bo boljše, bom rekel, situacijo ceno bo na koncu tudi, bom rekel, mogoče malo manj trpel oziroma malo manj trpimo zdaj, ko pa bi mogoče, če bi res šli z neko z glavo skozi, oziroma če bi bili termoglavi in bi ne bi upoštevali teh nasvetov, navodil, tako, ampak tako sem rekel, to je nekaj novega, prilagodili smo se in to je neka šola za naprej. Jutri bo na Primorskem pretežno jasno, drugod bo sredi dneva in popoldne občasno zmerno oblačno. Jutranje temperature bodo od 0 do 6, v mraziščih na Notranjskem in Kočevskem do minus 4, najvišje dnevne pa od 20 do 25 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo sončno, le občasno ponekod zmerno oblačno. V nedeljo bo začel pihati jugozahodni veter. Hvala, ker ste bili v naši družbi, to so bili dogodki dneva. Prijeten preostanek večera in nasvidenje.